Galerija Alcatraz z Adrijanom Praznikom pri tem projektu sodeluje že od leta 2019. 2020 naj bi bil predstavljen, realiziran kot razstava, vendar žal zaradi epidemije pač se to ni šlo. Tako da pač smo to predstavili in na ta način smo dobili kar nekaj časa, da ta projekt mogoče še malo bolje kontekstualiziramo. Je pa to gotovo pač bil tudi problem za umetnika, ker tako kot pač se je ta projekt predstavil, so se njemu tudi nekateri drugi. Karnaju je z Sebastijanom Kravčikom najbolj nekako presenetilo. Pri tem zelo ambiciozno zastavljenem projektu je bilo to, da že ob samem povabilu pravzaprav je Adrijan Praznik poslal že kar kuratorski tekst pripravljen za to razstavo. In seveda, ki ga je napisal sam. To se nam je zdelo tako izredno zanimivo in sva kar navijala za to, da bi v taki obliki tekst tudi se obdržal. Na to smo se po pač nekaj preigravanjih, razmišljanjih, kako bi pravzaprav to prikazali, smo se skupaj odločili, da bi kar tako pustili, da pač tekst ostane. Najina vloga, načeloma kuratorska, ne, je pa bila zamejena oziroma zmanjšala samo na komentarje. In tako je galerijski list tudi v tej obliki še prisoten in sicer izgleda kot nek urejevalnik besedil z najinimi komentarji. In na ta način v bistvu se je najina vloga očitno pač nekako spremenila, postala sva bolj sokuratorja oziroma v primeru tega teksta še bolj pa bolj asistenta. In s tem smo želeli nekako nakazati na to, da dan danes pravzaprav umetniki in umetnice imajo več vlog. Vedno bolj opravljajo ne samo ustvarjalno delo, ampak tudi kuratorsko, sokuratorsko, menedžersko, organizacijsko, koproducentsko in še marsikaj. To recimo je sicer na nek način v redu, ker jim nudi malo boljši pregled nad situacijo, ampak je pa slaboje pa to, da to pomeni veliko več dela, preveč dela. Ne? In to delo načeloma v veliki meri ostaja spregledano in nevidno. Na razstavi Poskus postavitve je na ogled serija slik Čista špekulacija. Naslov serije sem pravzaprav povzel z razstave, ki sva jo pred nekaj leti z Jurjetom Kirbišem, kuratorjem, imela v Miklovi hiši v Ribnici. Te slike so nekako nejasne, spolske, ne moreš se jih točno oprijeti. Tudi kot serija niso popolnoma identične, ne gre za neko isto tehniko, ne gre za nek stil, vsaka je nek nov poskus ustvarjanja umetniškega dela. To je pravzaprav tudi vprašanje te razstave, namreč zanima me, kako umetniško delo nastane, kako ga prepoznamo kot umetniško, kako na nek način to umetniško delo zajezimo, kontekstualiziramo in predstavimo publiki. Na ta način lahko razstavo vidimo kot neko meta razstavo. So slikarska dela, so objekti, istočasno pa je tudi vprašanje o tem, kaj je umetniško delo ali pa kaj je telo umetniškega dela v 21. stoletju. Tekom procesa, še zlasti, ko sva s kolegom fotografom Klemnom Ilovarjem dokumentirala različne postavitve, ko sva delala reprodukcije slik, ko sem se navsezadnje ukvarjal z oblikovanjem umetniškega portfolija, izjave umetnika, podnapisov, ki pripadajo posameznim delom, sem začel nekako nabirati material, iz katerega je potem ta razstava nastala. Opazil sem namreč, da so
dela v današnjem času, umetniška dela, pravzaprav izhodišče za ustvarjanje oziroma neko izhodišče za razstavo. Poleg samih del se proizvede veliko nekih reprodukcij, kopij, obrestavnih besedil, promocijskega materijala in podobnega. No. To je pravzaprav ta celota, ki tvori razstavo kot tako in ki nekaj definira kot umetniško delo. In prav na te, jaz temu pravim, podstavki, okviri, reprodukcije in recimo neki razni drugi prijemi, ki sodijo k temu, so pravzaprav te, ki jih nekako hočem na razstavi izpostaviti, potisniti v ospredje. Glede na to, da je v tej razstavi Adrijan Praznik v eni osebi tako kurator kot umetnik, tudi že to samo po sebi postavlja neka določena vprašanja. Se pravi, kaj je bilo prej? Je bila prej umetnina ali je bil prej pravzaprav kuratorski koncept razstave? Potem tudi to, kako teologe oziroma prepletanje njiju vpliva na samo ustvarjalnost in na realizacijo razstave. Kar se pa tiče naslova same razstave, poizkus postavitve, se mi pa zdi, da je v bistvu zelo, zelo primeren, ker kaže na to nekak nelagodno situacijo, v kateri so umetniki tudi na splošno v družbi, to nesigurnost, to prekernost, pa seveda tudi govori o pozicioniranju njihovih umetniških del. To, z tega se on loti na tak zelo zanimiv, inventiven način, s kančkom humorja in zelo v redu pač razkriva na ta način te mehanizme, a ne, se pravi tega pozicioniranja umetniških del. Razstavo lahko zremo z različnih zornih kotov. Meni je pa zelo osebno zelo všeč to, da jo lahko vidimo kot razstavo znotraj razstave. Na eni strani imamo tu njegove slike, ki lahko gledamo kot samostojne umetnine, po drugi strani pa te umetnine s temi njegovimi podstavki in okviri, ready-made pravzaprav, kot so naprimer Vileda krpice in razni podstavki, tvorijo neko novo celoto, neko novo umetniško delo. Zelo pomemben del za razumevanje razstave je pravzaprav sam naslov poskus postavitve. Naslov namiguje, da bi postavitev lahko bila tudi drugačna. Na vse zadnje smo na razstavi vključili tudi neki del oziroma neki objektov, neki teh podstavkov, ki niso bili vključeni, to se pravi, so kot nek potencial, ki bo morda uporabljen ob neki drugi priložnosti. A ne? Tukaj je neka neoprijemljivost, neka spolskost, če se tako izrazim, da kljub temu, da imamo enak material, ista umetniška dela, so razstave ali pa ko razstave postavimo vnovič, prihajamo do nekih variacij, nekih različic, ki tudi drugače deluje, oziroma včasih postane zadeva boljša, včasih postane slabša. Stvar pa je predvsem v tem, da so mogoče dela kot taka ali pa vsaj dela, kot jih razumem jaz, nestabilna, da jih vsakič znova definiramo, vsakič znova jih preizkušamo in vsakič znova s tem ustvarjamo neke nove pomene. Pa vendar je pomembna plat te razstave tudi neka podoba oziroma neka vizualna likovna plat slikarskih del. Tu za razliko od preteklih praks oziroma preteklih slikarskih serij uporabljam veliko tekstov, ki so vzeti na primer iz reklam, sloganov, kakšnih stripovskih oblačkov in tako naprej. Gre tudi za apropriacijo materialov, naj si bodo tukaj govorim o tekstilu, pa tudi že sami materiali, kot so olje, akril, imajo neko svojo zgodovinsko in predvsem tudi simbolno vrednost, ki govorijo o statusu samega medija.
Pomembno je poudariti tudi to, da me znotraj teh del zanima tudi neka vrednost ali pa neka skrita vsebina, ki jo morda nosijo slike. Namreč v umetnosti se ponavadi pogovarjamo o te finančni plati, o prodaji, o cenah, o nekem momentu špekulacije, če se tako izrazim, o tem pa se le redko pogovarjamo. Ta skrita vsebina slik se mi zdi v tem pogledu, kar se te razstave tiče, pravzaprav zelo pomembna, saj je na vse zadnje to, da si umetnik ali pa kurator, kakorkoli že, tudi poklic in od tega zavisi tvoje preživetje. Slikarski medij kot tak je že precej vzpostavljen, ima dolgo zgodovino in prav zaradi tega je tudi nekako delovanje slikarstva bolj ali manj ustaljeno. Zato me je prav res zanimalo, če vzamemo to neko resno pozicijo medija, kako se spreminja kontekst slike, če je v interakciji z nekakšnimi drugačnimi podstavki, recimo z stoli, gasilnimi aparati, pojavljajo se na razstavi tudi neke vileda krpice. To je potrebno povedati, da so to neki predmeti, ki so bili prisotni v mojem bivalnem ateljeju v Švicariji, kjer se nekako zgodi preplet nekega življenjskega bivalnega prostora z delovnim prostorom. Ne. In predvsem pa je bil tukaj namen, da se ta ustaljenost medija nekako spremeni, da dobimo v nek drug rezultat. Ne. Na razstavi pa je v bistvu nek, ko bi rekel, ostanek tega, kar sem počel v letu 2017-2018, ko so me zanimali nekak sliko pleskarski valčki oziroma dekorativni valčki, pri čemer me je zanimala predvsem vrednost dela ali pa mogoče avtorstvo, kdo je avtor tega, kdo je za tem in ponavad tega ne vemo oziroma ni tako vidno. Kjer sem v bistvu zdaj v zadnje pol leta pravzaprav naredil neke povečave, neke skulpture, objekte s 3D tiskalnikom, ki so postavljene v prostor kot objekti. To se pravi, poleg slik razstava vključuje tudi objekte in te objekti so pravzaprav nek razmislek o samem delu umetnika ali pa ustvarjalca, mogoče tudi o avtorstvu, ne? Avtorstvo, ki je mogoče nejasno, ki je zabrisano in ponavadi pač to avtorstvo, da pridemo do določenega dela ali pa razstave, vključuje vložek večjih posameznikov.